Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni. Pred nami je nov zanimiv pogovor. Že nekajkrat smo se z njim pogovarjali, vendar pa to si zasluži. Trenutno je eden izmed najboljših mladincev na svetu, Bor Artnak. Bor, lep pozdrav. Ja, Živijo, Bor, kje si sploh trenutno? trenutno sem na teniških pripravah v Breši. Sem z ITF ekipo. Smo 4 fantje, 4 punce, 3 trenerji. Zame je zadolžen španski trener Juan Manuel Espastija in pa kondicijski trener, kjer pa se pripravljamo za Roland Garros, kamor odpotujemo v petek, potem pa gremo potem 2 tedna premora, potem pa še 3 tedne v Anglijo na travo. Nam lahko malce razloži, za kakšno pogodbo gre, če lahko temu tako rečem, za ta razvojni plan ITF-a? Se pravi, mogli smo se prijaviti v to ekipo. Pogoj je bil, da si top 40 igralec, tako da si v glavnem turnirju Grand Slamov. Naj bi pa peljali igralce iz malo slabših držav, tako da Francija, Španija, Italija ne bi prišle v poštev. Tako da ja, sam sem bil izbran, sem zelo zadovoljen, dobro se trenira, dobri trenerji, in pa dobro vzdušje v ekipi. Smo pa že naredili nekaj dobrih rezultatov. Ja, bo o rezultatih nekoliko kasneje. Kdaj se je začel ta program? Kaj vse si že nekako koristil, če lahko temu tako rečem? Ja, vse se je začel 5 dni pred turnirjem v Santa Croceju, kjer so se cela ekipa zbrala. Smo imeli 5 dni treningov, vse kondicija, teniški treningi. Je res za vse poskrbljeno, za vse plačano. In pa ja, v finale smo se uvrstila 2 iz ekipe. Sicer sem izgubil v finalu, ampak je bil zelo dober trener za mene. Tako da. Kako se ti zdi, da si v zadnjem času napredoval, ne samo tule zdaj, ko imaš te posebne priprave, vendar pa v zadnje pol leta? Ja, se mi zdi, da je bil kar velik napredek. Tudi s trenerjem gradiva na boljši igri, bolj agresivni. Na teh turnirjih se je pokazalo, da res boljše igram. Tako da ja, na pesku sem kar v dobri formi, sem naredil že 3 finala letos, 2-krat na turnirju prvega ranga in pa na turnirju A ranga. Tako da je kar lepa popotnica za Pariz, kjer se pa želim narediti neki najboljši rezultat v svojem letu. Kako pa trenutno izgleda tvoj vsak dan, preden prideva na Pariz? Ja, se pravi, tukaj smo v nekem trening bloku. Začne se dan 8:30 zajtrk, potem se 9:30 začne kondicijski trening, ura pa pol, na čemer sledi teniški trening, potem kosilo, potem še en teniški trening, kondicija odvisna od svojega počutja, potem pa tudi 2-krat, 3-krat na dan stretching z kondicijskim trenerjem, in pa fizioterapija, če je potrebno, in pa ja, kar si želiš, je poskrbljeno. Torej praktično ni časa za prosti čas, če lahko temu tako rečem, ali kako? Ni. Pa je težko, zdaj si odločen seveda, da želiš priti med najboljše, to je tvoj cilj, torej verjetno to ni tako težko. Je veliko odrekanja, ampak zato sem se že dolgo nazaj odločil. Sem izbral to pot in pa za tem stojim. In pa ja, v tem uživam in si želim početi to še naprej. Tako da se veselim, kaj bo prinesel čas. Kako pa je s šolo? Ja, delam 3. letni gimnaziji v Litiji. Sem kar zadovoljen s tem, kako delam. Nameravam opraviti v rednem planu, se pravi z mojimi sošolci iz 1. letnika. Tako da ja, bi lahko rekel, da sem kar priden. Bomo pa videli, ko bo še naprej. Pa ti šola pomaga na tej poti, sošolci pomagajo, pošiljajo zapiske, kako gre to nadaljavo? Ja, bi lahko omenil, kar ena sošolka mi že od 6. razreda osnovne šole pomaga. Res skrbi zame. In pa ja, nekateri učitelji se znajo prilagoditi, nekateri malo manj, ampak ja, Torej, nekako. kakšno zmago morda že zdaj na Rolanu Garrosu posvetil tudi tej sošolki, ali kako? Lahko, ja, bi.
S kakšnimi občutki torej zdaj teden dni v petek odhajaš, torej še malce manj odhajaš v Roland Garros, o čem sanjaš, o čem razmišljaš, ko zvečer zapreš oči? Ja, da bom užival na igrišču, da bom dal vse od sebe, in da ne bom, kako bi rekel, obžaloval česarkoli, tudi če ne bo dobrega rezultata. In pa ja, Roland Garros mi je najljubši Grand Slam, na pesku, kjer mi je najljubša podlaga, tako da neka pričakovanja so, če pa ne bo nič, pa tudi ne bom tako slabe volje, ampak bom se pripravil za Wimbledon, kjer pa bo nova priložnost. Praktično sem te verjetno danes vrgel iz postelje. Kaj te zdaj čaka? Greš takoj že na zajtrk in na trening, kot si dejal prej? Ja, grem na zajtrk, čez 10 minut imam zajtrk, potem pa kondicijski trening čez uro pa pol. Hvala lepa, da si si vzel čas in srečno v Rolanu Garrosu. Hvala.